Smo konec meseca avgusta in vrt je še kar polno zasejan, kar je pa tudi v bistvu namen, da čim več zelenjave pridelamo pozno jeseni, pa po zimi in pa zgodaj spomladi. Vse te zasaditve smo predvidela v vrtnem načrtu in nekje 75% gre po planu. Je pa kar nekaj sprememb od zadnjega sprehoda čez vrt, tako da dajmo pogledati, kaj je vse na novo. Na vrtnih poteh je sedaj slama, kar je v bistvu boljša izbira zaradi dviganih gred. Slama se fino suši in potem ne prenaša vlage na les, hkrati pa okvir dvigane grede zadržuje, da bi slama šla na samo gredico, kar je v bistvu bil prej problem. Prva greda je zasajena s papriko in pa bučko in paprika zelo super raste, čeprav je bila gosto skupaj zasajena v 3 vrstah, ki so narazen 40 cm in pa 20 cm v vrstah. Oporo si daje tale vodoravna mreža, ki je napeta med njimi in so kot neka armaturna mreža, poveže vse med seboj in zelo super se obnese. Ob strani je bilo treba še par vrvic napet, da ni se prebrnalo na stran, ker je res bila bujna rast. V spodnjem delu so bile pa na začetku 3 bučke, 2 sva dala že stran, ker je bilo za naju preveč. Tale, ki je ostala, še kar lepo daje plodove. Na prostem mestu smo pa presadila rukolo, pa koromač, pa eno kitajsko zelje se je vrinilo zraven. Naslednja greda smo v bistvu še junija mislili, da bo to motovilec, ampak ker so že julija pobrala krompir, je tu nastala taka mešana greda, kjer je endivija, radič, kitajsko zelje, koleraba in pa rdeče zelje. Je pa tle malo problemov naredil tudi bramor, ki je zašel notri v to gredo. Mi da računamo, da bo zima rešila ta problem, ker se bramor v bistvu zaradi te mreže, ki je od spodaj, ne bo mogel umakniti v globino. In bo zamrznil. Ja. Na levi strani je greda z brstičnim ohrovtom in pa zimskim porom. To bo glavni pridelek potem nekje od novembra naprej, pa vse nekje do marca. In naslednja greda spredi, tukaj je bil paradižnik, sezona paradižnika pri nama je bila zelo kratka, plesen ga je uničila in hvala Bogu smo imeli spodaj zasajeno tudi sladki krompir, ki je kar hitro prevladal na vsej tej gredi in tukaj zdaj se on v bistvu zelo dobro počuti, nekaj še bazilike in pa tudi nekaj listnatih in brstičnih ohrovtov ob sami strani tele grede. Na tej gredi so kumare, ki so jih presadila v mesecu maju, kakšen teden bojo še na gredi, spodaj je pa že nekaj korenčka in pa presajene sadike savkanskega radiča, pa nekaj kitajskega zelja. V bistvu večino grede pa zasedajo jajčevci, to je letos najina zelenjava leta, ki nima konkurence. Ogromno pridelka je že dalo 23 rastlinje, ki so narazen 40 cm in pa lepo jih vzgajava na 2 vrvice. In so res super. Super. Naslednja greda je taka mešana zopet, kjer imamo koromač, repo, podzemno kolerabo, rdečo peso, korenček in pa različne sadike solat. Na levi strani je pa solatni bar, mi rečemo na tej gredi, spet mešanica radičev, endivij in pa solat. Takole bi mogla gledati greda nekje v septembru, ampak so se rastline zelo dobro počutile in že zdaj razvile v svojo rast, kar pa pomeni, da bomo mogla prej začeti pobirati pridelke. Naslednja greda pa se nama zdi, da je kar ves čas ista. Na njej je gomoljna zelena, stebelna zelena, nekaj peteršila, por, blitva, grah je pa zamenjalo rdeče zelje, ki bo naredilo lepe glave pozno jeseni. Tukaj sproti pobirava pridelke, ko rabimo za kako rižoto, kako juhico in pa tako gomoljno zeleno bomo pa pol za spravilo imela. Za mano je še ena greda ohrovtov, največ je brstičnega ohrota, tudi kodrolistni ohrovt je gor in pa nekaj mešanic različnih ohrovtov, ki bodo za zimo vedno na razpolago. Tukaj spredaj je bil tudi paradižnik, ki smo ga že pobrala in tu je zavladal sladki krompir. V eni vrsti spredaj je pa cvetača, ki bo naredila svoje glave nekje v novembru.
Na zgornjih dveh gredah je visok fižol, ki super raste. Je to malo bolj pozna sorta stročjega fižola. Od spodaj se plazi buča, ki deluje kot živa zastirka. Je pa na začetku te grede še nekaj sadik, še traja in pa vmes presajene sadike brokolija. Koruzo, ko so pa pobrala, so v bistvu osmukala še vse liste in pa odlomila vrh, da bojo kot neka naravna stebla za oporo za drugo leto za fižol oziroma grah. Spodaj pa so zdaj presajene sadike kitajskega zelja. Na tej gredi je tudi bil paradižnik, en borec je še ostal. Spodaj pa je že takrat rastlo zelje in je zdaj prevzelo tole gredo. Naslednja greda je pa zelo čisto friško zasejana z motovilcem večinoma, malo tudi špinače in pa nekaj mešanice azijskih solat. Na zgornji strani so šparglji, ki so zdaj v bujni rasti. Dokler ne bojo porumeneli in se posušili, jih pustiva pri miru, potem jih poreževa. In pa spodaj jagode še vedno lepo poganjajo, se obnavljajo in v bistvu počasi pripravljajo za novo sezono. Naj pa presenetila greda s samimi šparglji, ker smo še nasadila peteršilj in pa papriko. Sem mislila, da je dovolj prostora, pa so kar naenkrat zelo bujno odgnali in drugo leto mislim, da ne bo več prostora. Ja, ker so čisto zasenčili vse te rastline vmes. Zelišča smo že kar fejst ustrigla, nekaj začimb je še ostalo. Vmes, ker je bilo dovolj prostora, smo nasadila sadike brokolija. Če bo še dovolj časa, bo seveda naredil lepe plodove. Desne grede tudi super delajo. Tale zelje, ki raste na vrtu, ki je bil lani pripravljen čisto na novo, na travnati površini. Lepo raste na par sadik in malo slabih, verjetno ni bilo dovolj suše ali pa ne vemo točno razlog. In pa paprike tudi zadaj so tudi zelo lepe. Na tisti gredi, ki je bila pripravljena po metodi po gibanici, pa je prišel voluhar in je par porov kar lepo posnedel. Ja, obglodal. Je Muci gledal skozi tisto gredo, pa imel patruljo, ampak ni uspel. Buče, lubenice in melone so popolnoma že prerasle ta spodnji del vrta, zdaj v bistvu vsi plodovi zorijo. Tle v tem delu je kar nekaj sadik, različnih buč. 8 različnih sort. Za nama je pa v bistvu samo ena sadika lubenice, ki se je ogromno razrasla in prekrila cel ta zadnji del. Takrat, ko smo imela točo, smo v bistvu pa šla v nabavo in sem imela samo še eno sadiko in to je bila cepljena in to pomeni pritrjena na močnejši koreninski sistem. Nadzemni del se potem ful bujno razraste in to je tale rastlinca. Melone pa nismo imela tako sreče, niso bile tako sladke, verjetno je bilo premalo zelene mase, ki bi proizvedla dovolj sladkorjev za bolj sladek plod. Za lubenice pa še čakava. Še malo pa bova tudi lubenico poskusila. Nismo še utrgala. Nama se zdi škoda, da bi vrtnarska sezona trajala samo 4 mesece. Zdaj je res obilje pridelkov, pozimi pa je marsikateri vrt prazen. In ko smo videli pri nama, midva imava zasajene različne ohrovte, zimski por, motovijec, špinačo in še več zimske zelenjave, ki jo lahko potem svežo gojimo in pobiramo z vrta. Ker konec koncev vrt je najboljša shramba. Res je. Sledite, delite, komentirajte, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.